Meditacija za globoko umirjenost. Meditacija, ki nam bo pomagala, da se bomo lažje srečevali s stresom ter raznimi izzivi. Pred nami je vodena meditacija, ki nam bo pomagala, da se bomo lažje umirili in sprostili, da bomo našli notranji mir ter moč, da se bomo lažje srečevali s stresnimi situacijami ter vsakdanjimi izzivi. Vse, kar nam je potrebno storiti v tem trenutku, je le, da se sprostimo, da umirimo svoje misli ter le dihamo. Dihajmo, dihajmo. Dihajmo počasi in globoko. Naredimo nekaj počasnih in globokih vdihov in izdihov. Z vsakim naslednjim vdihom in izdihom še bolj sprostimo svoje telo. Vsa napetost in vse bolečine zapuščajo zdaj naše telo. Vse mišice se sproščajo. Tudi vsa neprijetna čustva zapuščajo naše telo. Smo popolnoma brez skrbi. Zaupamo življenju. Vse je dobro, le dihajmo ter se sproščajmo. Naš um se počasi umirja in sprošča. Prijetna ter topla energija preplavlja naše telo. Lepo nam je. Spomnimo se, da so globoko v nas vsi odgovori ter vse rešitve. Le poiskati jih moramo. Z vsakim naslednjim vdihom in izdihom postajamo vse bolj sproščeni in umirjeni. Prostimo in umirimo se. Vse je v redu. Zaupajmo. Zaupajmo ter se predajmo tej vodeni meditaciji.
le dihajmo, dihajmo, dihajmo ter se sproščajmo in umirjajmo. V tem trenutku pošljimo stran od sebe v svoj stres, vse skrbi in v strah. Varno je zdaj vse to odpustiti. Zaupajmo. Dihajmo počasi in globoko. Vsako celico svojega telesa zdaj blagoslovimo z mirom in ljubeznijo. Ozavestimo, da so vse stresne situacije ter vsi izzivi tu le zato, da nam pomagajo rasti, ter da postajamo še močnejši in še modrejši. Tako spoznavamo sami sebe, ter rastemo na svoji duhovni poti. Trenutek smo v miru, v miru s seboj ter v miru s svetom okoli sebe. Vse je v redu točno tako, kot je. Vsak dan postajamo vse bolj umirjeni in zbrani. Uspešno rešujemo v stres ter vse težave. Vedno lažje in lažje ostajamo mirni v katerikoli stresni situaciji. Vsak dan nam gre vse bolje in bolje. Nikar se ne zanamarjajmo, nikar ne pozabimo najti čas za sebe ter se učiti živeti v miru in tišini. Učimo se zbranosti ter prisotnosti v tem trenutku tukaj in zdaj. Kajti zavedajmo se, da vse nam je mogoče le v tem trenutku, tukaj in zdaj. Le ta trenutek imamo. Globoko vdihnimo in izdihnimo. Z vsakim izdihom se osvobajamo vsega tistega, kar ni dobro za nas, ter vsega tistega,
kar nam ne koristi. Vsaka celica v našem telesu je vse bolj in bolj sproščena ter umirjena. Prav umirjenost nam pomaga, da ostanemo osredotočeni na ta trenutek. Da ostanemo osredotočeni na tisto, kar si resnično želimo. Vprašajmo se, kaj je tisto, kar si res želimo. Če morda ne vemo točno, kaj je to, pomislimo pa na to, česar si ne želimo. Kaj si želim? Zdaj pa ozavestimo vse tisto, za kar smo hvaležni. Začutimo zdaj hvaležnost za vse te dobre stvari, ki jih imamo v svojem življenju. Pomislimo zdaj še na te stvari. Ničesar ne jemljimo za samoumevno. Iz vsega srca se zahvalimo ter občutimo hvaležnost za vse te stvari, ki so vsakodnevno prisotne v našem življenju. V svojem srcu se zdaj zahvalimo zanje. Globoko vdihnimo ter izdihnimo. Vse, kar nam je potrebno v tem trenutku, je le, da se še bolj sprostimo. Ter dihamo. Dihajmo počasi in globoko. Vse je v redu. Če morda začutimo, ki je še kakšna napetost, spustimo zdaj to napetost iz svojega telesa. Odpustimo vse neprijetne občutke ter vse slabo. Le dihajmo ter vse neprijetno spustimo stran.
zaupajmo, da je vse v redu. Zaupajmo, da je vse prav, prav tako, kot je. Prav v tem trenutku se odpiramo za najboljše možne rešitve, za najboljše rezultate, ki prihajajo k nam. Zavedajmo se, da v vsakem izmed nas je neizmeren vir dobre energije, energije, ki nas pomirja, energije, ki nas zdravi. Še bolj občutimo zdaj to energijo, ki popolnoma preplavlja naše telo. Naše telo je preplavljeno zdaj s to čudovito božansko energijo. Vse je v redu. Varni smo. Varni ter zaščiteni. Vsak dan nam bo šlo vse lažje, vsak dan nam bo šlo vse bolje in bolje. Le zaupajmo ter verujmo. Vedimo, da nismo nikoli sami. Božja ljubezen je vedno z nami. Ter nas čuva na vsakem našem koraku. Vse je v redu in prav je tako. Predajmo se zdaj temu miru. Predajmo se zdaj tej prijetni energiji, ter se le še bolj sproščajmo in umirjajmo. Vse je v redu. Vsak dan smo vse bolj umirjeni. Vsak dan se vse lažje srečujemo z različnimi izzivi. Vsak dan nam gre vse lažje in lažje. Srečno!